najboljši za me. Radio Krka. Smo na štartu pohoda po Slakovi poti. To je že sedmi pohod zaporedoma, ki ga organiziramo v društvu Vinogradnikov Trška Gora v spomin našemu znanemu glasbeniku narodno-zabavne glasbe Lojzetu Slaku. Pohodniki se zbirajo, pričakujemo tam nekje do 3000 pohodnikov iz vseh koncev Slovenije. To je res Slovenija v malem, ker bo resnično zastopana popolnoma vsa Slovenija iz vseh regij. Pričakujemo, da vreme se bo zjasnilo, da bo lepo, da bodo pohodniki zadovoljni in mi organizatorji ravno tako. Štart pohoda je ob 9. uri, pot se nadaljuje proti vzhodu, mimo Koniniškega centra tukaj v Bajnofu in nato se vzpenja preko gozda navzgor do Vinotoča Teropšič, kjer je prva postojanka. Ob 11. uri pa je potem na Trški gori že kulturni program posvečen v spomin Lojzetu Slaku. Tam bodo nastopali razni ansambli, govorniki in tudi folklorna skupina. Nato se pot nadaljuje naprej proti Slakovi zidenici in nato spusti v dolino nazaj na cilj, kjer je predviden zaključek ob 14. uri. Seveda predtem kosilo, potem pa ob 14. uri začetek festivala harmonikarskih skupin Slovenije. Smo društvo pokojnicov Radomlje, predsednik Martin Capuder. Sem prihajamo že tretje zaporedno leto. Imamo se lepo, prihajamo zaradi gostoljubja prijaznih dolencev, ki nas so pod gor in nazaj crkljajo z raznimi dorotami, seveda predvsem tam pa dobrega cvička ne manjka. Želim vsem, da bi se tudi danes imeli tako lepo, kot smo se imeli v preteklih letih. Jaz sem Jože. Tukaj na pohodu sem bil štirkrat, prihajam Šmarje sap, na vsak tole grem Slakov pohod, to mi je edin pohod, ki mi nekaj pomeni. Lep pozdrav, sem Zlatko, star 23 let, prihajamo iz Slovenske Bistrce. Danes smo tukaj drugič in upam, da bo, oziroma vem, da bo zelo lepo. Vreme je danes z nami, tako da gremo lepo proti Trške gore in se veselim pohoda.
pohodnice, ki vam je uspelo brez večjih posledic, cvičkovih in ostalih, prispeti danes nazaj na grb. Zdaj bomo prisostvovali festivalu ali pa reviji harmonikarskih orkestrov. Let's be the good I need. Yes, Lord.